smo družinsko podjetje, ki smo začeli delati pred 23 leti. Od vsega začetka se ukvarjamo z montažo in prodajo avtoplaščev in platišč. Delamo tudi servise na vozilih, delamo avtooptiko in imamo avtopralnico. Od vsega začetka oziroma prva mašina, ki smo jo kupili, je bila mašina Corgi. Kupili smo jo pri podjetju Cetix v Ljubljani, kjer je bil tudi zaposlen Srečko Šepetavc. In Srečko Šepetavc nam od vsega začetka mašine servisira in sedaj tudi prodaja. V delavnici imamo, mislim, da več kot 10 mašin Corgi in z njimi smo zadovoljni. Sedaj smo kupili novi Artiglio Master Code in upam, da bo z njim tudi tako. Stranke so pri nas z storitvijo, mislim, da zadovoljne in mi lahko naredimo na njih vse usluge oziroma vršimo vse storitve, ki so potrebne za menjavo koles in avtoplaščev.